Dobar večer vam želimo od iForum. Išla je nova številka Emzina. Ta revija za kulturo s tradicijo je mičnega videza, a nekoliko neredna in nepredvidljiva pri izhajanju. Najbrž iskanje sponzorjev vzame njegovim ustvarjalcem toliko časa, da ne morejo ujeti rednega ritma. Emzin piše umetnosti na internetu. Zbral pa je tudi veliko uporabnih nasvetov o tem, kako se priključiti, ožičiti na svetovno medmrežje in kako se potem znajti v kaotičnem preobilju podatkov. Pri web artu, to je pri spletni umetnosti, kakor se glasi še en zabaven prevod, prevladujejo v teh krajih gledališčniki, kot so Dragan Živadinov, Marko Pelhan, Igor Štromajer. Slednji pravi, da je umetnost na internetu izrazno popolnoma nova stvar. Češ, ker smo pred ekranom popolnoma sami, ker omogoča intimno komunikacijo, ker zahteva aktivno udeležbo. Skratka, videti je, da je med mreži popolno nasprotje gledališča, pa tudi kina in televizije. Instalacija se dogaja na dveh nivojih. Prvi nivo je obči oziroma javni nivo, do katerega imajo dostop vsi obiskovalci in se lahko v njem zadržujejo po mili volji. Drug nivo je pa ta intimen, nekim nivo, v katerega pa so obiskovalci posebej povabljeni in v tem nivoju je tudi njihovo bivanje časovno omejeno. Rada ga imam, ampak ni vreden, da bi trpela zaradi njega. Končno sama. In vseeno mi je, za vse mi je vseeno. Se dotikala, gledala. Vesolčki čakala.